Na dan je prišla neverjetna zgodba Bena Misije, katerega izjemni rezultati na tekvando tekmovanjih naj ne bi bili resnični. Beno naj bi že četrto leto zapored osvojil naslov državnega prvaka ter drugič zapored naslov evropskega prvaka. A oglasila se je tekvando Zveza Slovenije, ki pravi, da Bena Misije ni med člani nobenega kluba v njihovi zvezi. Več pa v Pomurskem dnevniku, v katerem poročamo tudi o včerajšnji zmagi Mure v Odrancih, o prihajajoči 63. bujti repi, povečanem številu ilegalnih prehodov državne meje ter o pripravljenosti Slovenije na nov koronavirus. Pomurski dnevnik vsak delavnik ob 18.20 in 21.30. Bodite z nami.